Zdaj vas imava pa midva počas dost. Ja, skozi pravite, da imate premalo denarja za potovanje in s tem vlogom danes bomo mi to zaključili. Kajti, predstavljamo vam super destinacijo, ki je primerna za vsak žep. Odpravimo se pogledati, kakšni so stroški potovanja v Sofiji, Bolgarija. Hej ho, dobrodošli ponovno na najinem kanalu. Z vami sva tako kot zmeri Ponč pa Sonč oziroma Alex in Cindy. Ja, in sicer ponavadi na koncu teh potovanj vedno narediva en tak finančen vlog, kjer popolnoma razdeliva najne stroške potovanja, se pravi od prenočišč, hrane, renta, kar je vse. Ta vlog bo v bistvu po konceptu isti, se pravi gremo skozi finance, ampak na malo drugačen način. Sva rekla, da malo poeksperimentirava in bova tokrat nekako v obliki vloga. Se pravi, kamorkoli prideva, napiševa ceno, razkaževa, kaj sva za to dobila, tako da smo na lokaciji, pa da je malo drugače. Trenutno se že nahajava na zagrebškem letališču, torej ja, letiva iz okoliških letališč, ker je veliko cenej kakor iz ljubljanskega Brnika. Namreč letalske karte sva dobila za samo 34 evrov povratna karta po osebi. Mislim, da je bila v eno smer karta 15 evrov po osebi, za nazaj pa nekih 19 evrov po osebi, torej zelo ugodno. Ampak odločila sva se, da greva res tokrat low budget. In nisva doplačevala niti pač prioritija, niti kovčkov. Ja. Tako da vse, kar imava s sabo, sta tele dva ruzaka. Torej imava res samo to mini prtljago, ki jo lahko brezplačno neseš na pač avion. In to je to. In nič drugega ne bova plačevala. Tako da, super. Gremo na avion. Pristala sva v Sofiji in seveda najcenejša možnost prevoza po mestu je javni prevoz, tako da tudi mi dva greva zdaj na metro. Stane pa 1,6 bolgarskega leva, kar je v bistvu nekih 80 centov eno vožnjo. Imate pa tudi druge možnosti. Ena izmed možnosti je celodnevna karta, pač za cel dan, za vse javne prevoze, torej avtobus, metro, tram, in pride 2 evra za cel dan po osebi. Tako da to je ena možnost. Druga možnost je pa, da vzamete kot nek bundle deal, se pravi za 3 dni skupaj. Tisoč pa pride 10 evrov. 10 evrov. Zdaj za vas, ki ste malo bolj zgodovinski friki, ki radi hodite po muzejih, bo to mogoče celo boljša opcija, ker boste dobili nekaj popusta pri vstopnicah za muzej. Mislim, da nekih 10%. 10-20% je odvisen od muzeja. Preden pa sva šla v prenočišče, pa je bilo treba še po napornem letu nekaj pojesti. Sva si pa kar malo pravošla in sicer pozem brunch. To sicer za bolgarske standarde je kar drago, za naju pa je bil to priboljšek, ki je cenovno dostopen, v primerjavi z istimi stvarmi v Sloveniji. Privoščila sva si mimose, eggs benedict s holandsko omako in še wafel na koncu. Zato sva odštela približno 30 evrov. Naslednji večji strošek, ki ga boste imeli, je seveda prenočišče. Zdaj, v Sofiji imate na izbiro veliko različnih stvari. Eni so seveda hoteli, ki jih lahko rezervirate recimo preko Bookinga. Te so pač cene od do in pa nekateri so zelo socialistični. Druga možnost, malenkost verjetno cenejša, so apartmaji prek Airbnb-ja. Tretja možnost, najcenejša, pa so hostli, ki pač res so lahko ful poceni. Zdaj, midva sva se odločila, da bova bivala kar v apartmaju, ki oddaja en domačin, se pravi rezervirala sva prek Airbnb-ja. In zdaj vam bova razkazala, kaj lahko dobite v Sofiji za 118 evrov za celoten apartma za, se pravi, 4 dni. Apartma, ki sva ga rezervirala, se nahaja malenkost izven centra mesta Sofija. In v bistvu nahajava se v 6. nadstropju s prečudovitim razgledom na samo mesto. Je pa apartma ogromen, pač noro velik je. Tlele imamo, se pravi, dnevno sobo s televizijo, potem je v bistvu vse v enem kuhanca, tukaj za mano lahko vidite. Pa imamo pa neverjetno dolg hodnik, tukaj se skriva še pralnica, tako da lahko tudi cune opereva. In pa ja, dolg hodnik, tlele je kopalnica. Taka lušna, preprosta, je pa ena posebnost dobiti takle tuš, da je zasteklen.
Namreč v Bolgariji imajo zelo značilne te tuše, ki je pač kar v kopalnico šprica, vse in gre po celi kopalnici. Potem pa imamo tukaj še spalnico. Spalnica, evo, taka super spalnica z balkončkom. Verjetno boste šli tudi kaj v trgovino. Zdaj tukaj imajo Lidle, ki se pač najbolj splača kupiti tam verjetno. Tudi midva sva šla v Lidl in v bistvu sva kupila eno večerjo, 2 zajtrka, 4 piva in pa lokalno rdeče vino in za vse to skupaj sva odštela nekje 25 evrov. Prvi dan oziroma za prvo dopoldne sva sklenila, da si pogledava sam centralni del mesta Sofija. In pogledala sva si poln stavb, ki pa seveda so za ogled brezplačne. Torej za ogled teh stavb ne boste plačali niti centa, kar je super. Če pa vas zanima kaj več od vseh teh stavb, ki se vam zdaj prikazujejo na posnetku, sva pripravila tudi potovalni vlog, ki ga najdete v opisu tega videa in si ga lahko pogledate. Bolgarija je sicer v Evropski uniji, ampak ne uporabljajo evre za svojo valuto. Namreč uporabljajo lokalno valuto bolgarski lev. Zdaj, menjalni tečaj je okvirno cca, se pravi 1 evro je 2 bolgarska leva. Midva sva recimo tukaj, ki sva zdaj zamenjala, ki vidite za mano, je bil pretvornik 1 evro je 1,95 bolgarskega leva. Zdaj, najslabša možnost, kje lahko zamenjate denar, je seveda letališče. Midva sicer sva tam včeraj zamenjala samo 20 evrov, tako da sva imela za preživeti za prvi dan. Drugače pa najbolj ugodne menjave imajo banke, ampak če boste prišli tako kot midva za vikend, ja, banke so žal zaprte. Tako da potem take menjalnice pridejo v poštev. Evo, danes sva pa ubrala drugo strategijo in sicer kupila sva telele celodnevne kartice za pač celoten javni prevoz, ker pač sva rekla, se bomo malo več vozila, bila sva že na podzemni, trenutno pa se nahajava na tramu. Za eno kartico sva pa dala 2 evra, tako da dober. Prej sva govorila o živilih oziroma trgovinah, sedaj pa si poglejmo še hrano, tako nasplošno, v restavracijah. Sej naj jo poznate, brez kulinaričnega razvajanja pa ne gre. Hrana načeloma ni draga oziroma je pomembno, kje in kaj ješ. Za pojedino na posnetku plus wine tasting oziroma pokušanje vin so v tej restauraciji dala okrog 40 evrov, kar je za Bolgarijo mogoče malo drago. Na tem mestu bi bil verjetno smiselen komentar, da za enake stvari, ki jih lahko naročiš tudi pri nas, v Bolgariji plačaš za 30 do 50% manj. Ja, po Sofiji se lahko sprehajate zastonj. So pa tudi določeni muzeji, za katere moraš plačati vstopnino. In midva recimo sva si zdaj izbrala Nacionalni muzej vojaške zgodovine, za katerega na netu piše, da je vstopnina 10 levov, torej nekje 5 evrov. In si ga greva pogledati. Nov dan, nove dogodivščine. Danes sva sklenila, da se odpravava tik izven mesta, kjer se nahaja gora Vitoša. In v bistvu ja, uspela se bova na eno zelo lepo razgledno točko. Do tja, do pač tega vzpona se da priti z javnim prevozom, z avtobusom. Leta stane 3,20 leve, kar je pač zelo ugodno, ampak avtobus voz nekje 2 do 2 uri pa pol bi porabila do tja, kar je v bistvu velik časa. Zato sva sklenila, da raje zbereva dražjo opcijo in greva s taksijem do pač tega vznožja gore. Za taksi spet niso toliko dragi, kakor pri nas recimo v Ljubljani. Za 1 kilometer daš približno 50 centov, se pravi 1 lev. V bistvu midva se bova zdaj vozila nekje 25 kilometrov in pričakujeva, da bova dala tam med 12 do 15 evri. Ja, evo, za taksi sva sicer kar nekaj plačala, ampak je bilo pa veliko ceneje, kot bi bilo po mojem v Sloveniji. Dala sva na koncu 40 levov, to pa zato, ker bilo je koliko 35-36, ampak dečko ni imel drobiža, tako da smo mogli malo naokrogel narediti. Pa je dobil 2 evra ali 3 evre napitnine, kar takole, zakaj pa ne? In s tem, da je 2 evra napitnine, sva mu že tako dala v osnovi. Ja, da je sploh prišel po naju, kamben kao ni hotel priti po naju.
No, zdaj smo se za nazaj odločili, da greva kar lepo na bus, ker je veliko cenejši, pa imava tudi še kar dosti cajta. Šla sva na večerjo v Raketa Rakija bar in v bistvu jaz sva si naročila vodo, pa naročila sva si 2 raki in pa meatballse in to v bistvu, se pravi, rakija pride po pač šotu, 0,5 pride nekih 6 levov, medtem ko meatballsi so pa 16 levov. Glede na to, da sva letela iz zagrebškega letališča, je pa seveda nekako bilo treba tudi do Zagreba priti. Za bencin do Zagreba in nazaj sva odštela 30 evrov, za parkirišče za 4-dnevno parkiranje pa sva odštela 15 evrov. Tako da, super varianta. 5 evrov na dan? Manj. Ok, verjetno te zanima, koliko so naju prišli vsi stroški celotnega potovanja. Tako da sva pripravila kar torten diagram. Najprej samo omenim, da so vse cene zapisane za eno osebo. Torej, letalske karte, kot smo povedali že na začetku videa, so bile ful poceni, 34 evrov povratna. Za prenočišče sva dala po osebi 59 evrov za pač tist apartma. Bencin do letališča plus parkirišče naju je prišel 22 evrov. Hrana in pijača, torej pač vsa hrana, ki sva jo pojedla, je bila 60 evrov po osebi. Šla sva samo v en muzej, tako da ta je bil 5 evrov, vse ostale znamenitosti pa so bile zastonj. Prevoz po Sofiji, torej metro, tramvaj, bus in pa taksi naju je prišel 16 evrov. Če potegnemo črto, je vse skupaj nanesel 196 evrov po osebi. No, a je bil pocen potovanje. Nama se zdi, da so kar v redu skozi prišla. Sva si pa na drugi strani nekako tudi kar nekaj prvošla, tako da če to vzamemo v obzir, bi bilo lahko to potovanje še bistveno cenejše. Nič, to je pa to za ta vlog. Če ti je bil všeč, stisni všeček, mi se pa vidimo v naslednjem. Čau, čau!